se o teh milijonih pogovarjate ko o Frnikola? Kakšne bojo donosnosti čez 10 let, pa to še oni maručini kristali ne vejo, kaj še le kdo drugi. A veste, dajte neko osnovno resnost za skoraj 3 jurja plače. Ne? Mogoče ves problem v tem, če parafraziram poslanca Mahniča, ne? Do bo kradel Telekom, konc citata. Ne? Lejte, z izjemo LMŠ-ja pa Levice ste vsi kadrovali, ne? Vsi tako nekaj nabijate čez birokrate. Zdaj še LMŠ kadruje in verjetno je to večji problem kot Levica. Veste, Han ima slab dan, ne zaradi Levice, Han ima slab dan pa še kdo Košarec kaj pokadruje. Ne? Pa ne, da se jaz strinjam Šarčevim kadrovanjem. Jaz sem rekel, glej, ne moreš glih na način gasilskega društva kadrovati, pa me je malo zameril. Ne? Ko sem bil že pri tisti omenjeni norveški državni sekretarki za državno lastnino, gospe mojih sedanjih let odgovorno za čez 900 milijard evrov, dolarjev, kakorkoli hočete, prvič je rekla, noben si ne upa predlagati slabega kandidata, 14 dni pred vami so bili tle Američani, pa so se čudili, a vi se držite tistega, kaj zapišete. Ne? Mogoče bi morali prej premisliti, kaj bomo zapisali. Ne? Kar gre meni 5. leto najbolj na jetra, pa mi smo slabši, kot Sumerci. Ne? Živimo v 21. stoletju, Dani, ki imaš 25 poslanskih mandatov, imate, lahko bi imeli 20 strokovcev, lahko bi imeli 3 strokovce, ki bi se sam s tem ukvarjali, pa bi računali. Ne? Tudi ministrstva tako malo nekaj v zrak se pogovarjamo. Ne? Pa mi se doma bolj resno finančno pogovarjamo, če kam za vikend gremo. Ne? Dajmo, to ni smešno, ne? To je žalobno. Ne? Jaz pričakujem od vlade res v 5 leta, da imamo nek rep in glavo in vmes seveda neke izračune in scenarije, da vidimo, kje smo, ne pa tako neki nerodne frnikule se gremo tle, pa se delamo kretene iz same sebe, pa iz tiste tretjine ljudi, ki težko živijo v Sloveniji. Hvala.